potisnil ta nezakonit, delovanje tega nezakonitega črnega fonda? Govorimo o tem črnem pa posebnem fondu, pa sicer zakonitih sredstvih za Sovo, ampak potem smo si zapomnili neko letalsko karto za zdravilca, ki naj bi prišel za to, da bi pomagal bivšemu, zdaj že pokojnemu predsedniku države. Ampak vendarle, koliko denarja je to v številkah? Koliko denarja je v enem črnem fondu? Zapomnili smo si tudi neko uro, ki naj bi mu jo za nagrado kupili enemu od uslužbencev, ki je odhajal v pokoj. O kakšnih denarjih govorimo pri vseh teh fondih? Ja, šlo je za višino okrog 200 tisoč evrov. To so bili neki podatki. Sicer pa so te podatke uničevali oziroma jih zbrisali, tako da se sploh ne ve, odkot je pritekal ta denar v črni fond. Zanimivo je to, da ob razkritju te lokacije pri Gozovcu je bilo rečeno, da se je ta črni fond napajal iz donacij, in to iz donacij nemške obveščevalne službe BND. Seveda se to ponovno postavi vprašanje, koliko in na kak način. Kako je nemška obveščevalna služba, na kak način je nemška obveščevalna služba in koliko denarja je dala slovenski obveščevalni službi v ta črni fond. Tega se enostavno ne ve. Komu je dala ta denar? Ali je ta obveščevalc ves ta denar nesel na sobo in ga dal v to blagajno za tako imenovanega črnega fonda? To se enostavno ne ve. V tem črnem fondu je kupljenih na roko napisanih listov, ko je gospod Podbregar imel denar iz črnega fonda. Da ne govorimo o tej sloviti uri, ta ura je bila za enega delavca, ki je šel v penzijo, ki je šel v pokoj, je bila kupljena iz črnega fonda, gre za 500 tisoč takratnih tolarjev, se pravi dobro 2000 evrov. In zanimivo je to, v eni od blagajn na Sovi je bila tudi fotografija, ko so delavci Sove proslavili odhod tega gospoda, ki so mu iz črnega fonda kupili uro. In to je bilo slavje, ko so delavci Sove imeli na glavah bele kape in so si na njih narisali rdečo zvezdo. To se je dogajalo v tem novem tisočletju. Ko boste dobili v roke knjigo Mira Petka V sovinem gnezdu, vam priporočam, da se imena in priimke podčrtate. Kajti greste bežno mimo, ker vam nič ne povedo. Potem pa osvežite svoj spomin in si rečete, kje sem zaslišala za priimek Bratuš v zadnjem času. Čisto mimo grede, tisti, ki ste malenko sledili zadevi Sazas, ste ugotovili, da je Sazas imel osebo, ki naj bi poskušala ugotoviti, vplivati na nastajanje zakona in naj bi pravzaprav delala za Sazas. To je Bojan Bratuša, ki je omenjen tudi v knjigi Mira Petka, gre za isto osebo seveda in presenečenje je bilo popolno, ker to seveda ni nek zverziran uslužbenec tajne službe, ampak neka druga zanimiva oseba, ki jo Miro tudi opisuje in bi te prosila, da to zgodbo z Vepsom in Bojanom Bratužo v tej knjigi tudi razložiš danes. Ja, ta Bojan Bratuš je zanimiv tudi dan danes, nedavno tega je delo v njem krop širno pisalo. On se pojavlja na več koncih te zgodbe v Sovi, pojavlja se na Malem trgu. Poglejte, na tej lokaciji, razkriti lokaciji v Malem trgu, kot intervencijo naj povem, da je bila 5 metrov od mojega službenega stanovanja v Ljubljani. Do te lokacije je imelo dostop 7 obveščevalcev Sove in mislim, da so tam zelo lepo živeli. Na tej lokaciji so delali tudi majhne prisluškovalne naprave v obliki cigaretne škatlice, noter je bil snemalnik audio in video. Ne verjamem, da so te naprave uporabljali samo delavci Sove oziroma njihovi sodelavci doma in po svetu. Jaz sem prepričan, da so te naprave se znašle tudi na prostem trgu. Ta Bojan Bratuša je z drugim vidika zanimiv zaradi tega, ker so ga na Sovi zaposlili brez ustrezne izobrazbe oziroma imel je izobrazbo, to da ponarejeno diplomo.
s ponarejeno diplomo, kar je seveda spet vprašanje, ki je dobil to ponarejeno diplomo oziroma ali so diplomo oziroma spričevalo te njegove srednje šole ponaredili kar na sovi sami. In seveda tretje, gospod je povezan tudi z podjetjem Veps. To podjetje Veps so ustanovili z denarjem, začetnim kapitalom iz črnega fonda Sove in znano je, da Sova kot vladna agencija podjetij enostavno ne smije ustanavljati. Oni so, Veps je podjetje, ki je ponujal računalniške storitve in predstavljate si, da bi neka politična stranka najela server na Vepsu, kako lepo bi lahko stalno prebirali maile neke politične stranke. Ko je prišlo do razkritja tega dejstva, da je gospod Bratuša imel ponarejeno diplomo, je sam dal odpoved in sedaj ga seveda vidimo v nekih para obveščevalnih vlogah. Tisto, kar je bilo za zgodovinarje posebej zanimivo, je, da se je posebej dr. Lovro Šturm, ki je tudi bil član te posebne delovne skupine, veliko ukvarjal z arhivskim gradivom, ki je ostalo na Sovi. Gotovo se boste spomnili, da je bilo veliko arhiva službe državne varnosti uničenega takrat, leta 90 spomladi, ko je pravzaprav nova oblast, Peterletova vlada in nova skupščina se konstituirala. Takrat so množično vozili tovornjaki polni gradiva na žage v okolici Ljubljane in v papirnice. Kasneje so bili sprejeti sklepi, da mora tajna služba VIS oziroma kasneje Sova gradivo, ki ga je nabrala z desetletji oddat v arhiv Slovenije. Zato je bilo presenečenje leta 2007 popolno, ko se je ugotovilo, da ogromno tega gradiva ni bilo oddanega v arhiv Republike Slovenije. Pa me zanima, kakšen je lahko motiv tajne službe, da tega gradiva ne odda. Poleg tega, da je to nezakonito. To je bilo nezakonito. Uradni motiv oziroma uradna razlaga je bila ta, češ, da ima arhiv Slovenije premalo prostora in da so vso to gradivo pač shranili v prostorih Sove, v kletnih prostorih Sove. To, da ko smo mi prišli v ta arhiv na Sovi, je bila v sredi arhiva velika naprava za uničevanje dokumentov. Tako velika naprava, da si lahko not vrgo celotno škatlo dokumentov, ne samo nekaj listov, ki si jih potem uničil. Škoda je bila narejena zaradi tega, ker pač ljudje, ki jim je v preteklosti bila narejena najrazličnejša krivica, niso mogli priti do teh dokumentov. In seveda tisti, ki ima tovrstne dokumente, najrazličnejše informacije, ima tudi moč. Tako da v to razlago, uradno razlago takratnega direktorja Sove Čežba, je šlo za pomankanje prostora, jaz osebno ne verjamem. Pa nam lahko zdaj vsaj poveš kakšno dobro novico, da je zdaj to urejeno in da se je arhiv v času vlade, recimo prejšnje, in da se še zdaj pač intenzivno predaja arhivu Slovenije in da tam ni nič več? Rečeno je, da se je po tistem dogodku, ki je prišlo do tega razkritja, da se je pospešila predaja tega arhivskega gradiva v arhivu Slovenije, in jaz po vsem tem, glede na to, kakšen cirkus je bil okrog tega, ali to tudi verjamem. Ves čas smo se zdaj pogovarjali o tajnih službah, ampak tisto, kar je v tvoji knjigi posebej zanimivo, je, da si ti poleg tajne službe opisoval in sporedno nekako vlekel še eno zgodbo. Namreč o tem, kaj si videl, spoznal in doživel ti in kaj si zjutraj prebral v mediji. Šok je toliko večji, ker so razlike opazne in očitve. Tvoja resnica je bila od novinarske resnice povsem drugačna. Imaš kakšno razlago za to? Ja, del razlage je o tem, da so bile posamezne novinarske hiše oziroma novinari, ki so to igro vodili, drugi pa so jim na nek način sledili. Oziroma, na koncu je šlo že za pravo tekmovanje, kdo bo od nas poslancev, kdo bo iz teh krogov, iz tega sovjenega gnezda, kdo bo čim bolj zanimivo informacijo. Informacija pa, kot veste, je blago, ki se
prodaje na trgu. Moram reči, da sem bil sam veliko krat pač hendikepiran, ker določeni novinarji niso hoteli poiskati obe plati medalje. Naprimer, poročevalc Večera iz Ljubljane me nikoli ni vprašal za moje mnenje. Potem je včasih klicala novinarka iz Maribora, je rekla, dobro je bilo, če bi še ti povedal, kaj si pa ti videl, pa kaj si ti slišal na Sovi. Tako da te informacije so bile razmeroma dobro dozirane, skrbno dozirane, in tudi z velikimi napakami oziroma z tendenciozno, predstavljen z veliko tendencioznostjo, kar se kaže potem, ko z to časovno distanco z letom dve nazaj gledaš vse te zapise. Sam sem si naročil klipi za vso to obdobje afere Sove, nekaj tisoč listov je tega in seveda je to zelo zanimivo, ko se primerja pisanje in ko se na koncu primerja to, kar je bilo v resnici. Sam si omenil Večer, svoje dobro ime in svoje novinarsko ime si naredil prav v Večerovi hiši, mogoče samo streljaje v stran od tukaj. Danes si globoko v politiki že drugi mandat. Kako se iz političnega zornega kota, iz državnega zbora, vidi slovensko novinarstvo? Ja, to je zanimivo vprašanje. Tudi novinari sami, pa slovenska medijska stroka ugotavlja, da je standard slovenskega novinarstva v zadnjih letih zelo nizek. Verjetno je vzrok tudi v tem, da je prišlo do neke tranzicije v teh novinarskih hišah. Novinari so potisnjeni skoraj da v nek mezni odnos. Lastniki zahtevajo novinarju čim več upravljenega dela v čim krajšem času. Seveda, sam pa gledam precej ambivalentno na ta odnos politika novinarji. Dejstvo je, da mi politiki brez medijev, brez novinarjev enostavno ne moremo, ker bi pač v tem primeru bili povsem brezimni, ne bi mogli javnosti sporočati svojih idej. Na drugi strani pa tudi novinarji brez politike in politikov ne morejo dobro eksistirati, ker potem v naslednjem primeru ne bi imeli zanimivih pa vročih zgodb. Na tem področju mislim, da je v zadnjih letih zaznat precejšen upad. Knjiga je, kot smo rekli, dobro napisana, sama po sebi skrivnostna, privlačna po temi. Gotovo bo dobro odjeknila med bralci, računaš posebej na novinarje, verjetno bo odjeknila tudi med nekdanjim vodstvom Sove. Od koga pravzaprav pričakuješ pohvale in od koga pričakuješ tožbo? Mogoče pohval bo sigurno bolj malo, mogoče od kakega bralca. Računam, da bo kar nekaj napadov, mogoče tudi kaka tožba. Tudi tožb sem že navajen. Tudi v Mariboru sem pred časoma zgubil eno medijsko tožbo in je Večer kot moja bivša časopisna hiša morala plačati 3000 evrov gospodu Janku Zakašniku, ker sem žalil njegovo dobro ime. Pisal sem resnico, sodišče je ugotovilo, da sem pisal resnico, toda tudi z resnico lahko nekoga užališ, kar je seveda res. Tudi v primeru te knjige se lahko zgodi, da me bo kdo tožil za zapisano resnico, pa bom se mogoče spet moral plačati. Iz katerega fonda? Črnega fonda nimam, tajnega tudi ne, verjetno iz ženinga.